mikrofon še ministra za šolstvo in šport, doktorja Igorja Lukšiča, da nam pa pove, kaj se bo on včeraj naučil iz včerajšnjega dne. Sej ne, da bi izgubil, ampak ker gre tudi za izobraževanje. Sej športa se lahko, mislim, ogromno naučimo, kaj ne, doktor Lukšič? Lep pozdrav vsem. Danes smo tu, ne da bi se učili, ampak da praznujemo. Danes slavi Slovenija po zahvali teh fantov, ki so Slovenijo postavili ponovno na zemljevid nogometa. Večkrat se zgodi, da ugotavljamo, da to ni narejeno, ono je premalo, ni dokončano. Nekaj je danes gotovo. Ti fantje so dokončali svoj posel. Pred njimi je nova naloga, tu smo zato, da jim damo novo energijo in gremo na svetovno prvenstvo. Najlepša hvala, doktor Lukšič, ampak ne pozabite vaših lastnih domačih nalog.